uvrstitev od 7. do 12. mesta. Številko 11 je tu Madoka Natsumi, torej v obeh konkurencah danes uspešen nastop po enega predstavnika japonske reprezentance, pa mlada je Katarina Čujkova. Prihaja na velika vrata med najboljšo v svetovnem pokalu, pa Kari Vikhagen Jetnes. Tretji čas kvalifikacije dosegla ta odlična norveška sprinterka Magda Genuin. Boljša sicer v prostem slogu, danes med 12 najboljšimi tudi v tej disciplini, pa Celine Brunli, zapomnite si to ime, predvsem v prostem slogu, drsalnem koraku je odlična, tako kot je perspektivna tudi mlada Majken Fala. Kot 30. se je vrstila naprej, na tej tekmi pa bo najmanj 12. Naslednja tekma pa bo že tista prava tudi za živce slovenskih ljubiteljev smučarskega teka, kajti naj bo nastopila tudi Petra Majdič. Japonka Natsumijeva je začela najhitreje, vendar vse skupaj ne pomeni seveda kaj dosti. Tekmovalke imajo pred sabo še več kot kilometer. Spon je, kot smo videli, zelo, zelo pomemben in tule je Petra Majdič tekla zelo dobro, tako da je prva krenila na notranjo stran, medtem ko je začela starta povsem zunanje strani, številko 10 Magda Genuin. 29-letna, letos tretja v Val di Dentru in tudi v Ribinsku, pa četrta v Novem mestu, vendar vedno so bili nastopi v prostem drsalnem koraku. Magda Genuin in potem za njo Madoka Natsumi. Trenutno v najboljšem položaju, kar precej se je razpotegnila zdaj tale kolona šestih deklet v boju za uvrstitev od 7. do 12. mesta. Čujkova na 3. mestu, mlada Rusinja, 22 let je, 13. je bila v Ribinsku, 22. v Lahtiju, prvič pa nastopa v malem finalu ali sploh med 12-terico najboljših. Peterica z rahlo prednostjo, tudi Kari Vikhagen Jetnes se zdaj prebija naprej, tudi njej 24 let, lani je že nastopila v malem finalu, bila 9. v OTP-ju. Natsumijeva pa 5. v Saporu, lani je prvi stopila na stopničke za najboljše 3, ko je zmagala Kujovala, druga je bila Petra Majdič in tretja Madoka Natsumi. Magda Genuin še vedno v vodstvu pred Japonko, Čujkova na 3. mestu še vedno. Prestižen boj torej, številko 28, vidimo tule Brunlijevo, ki je očitno padla, tako da je močno zaostala in se ne bori za kaj drugega kot za to, da pride do cilja ter osvoji točke. Čujkova številko 6, po notranji strani zdaj, ja, tule je skoraj da prišlo do padca. Čujkova zaradi mladosti je seveda manj izkušena. Madoka Natsumi tudi zdaj začenja napad za 7. mesto. Natsumijeva številko 11, Genuinova številko 10. Boj za 7. mesto. Japonka Natsumijeva odlična. Poglejte tale finiš zdaj. Majhne japonske tekačice Madoke Natsumi, ki je sicer v Saporu pred 2 letoma dosegla svoj največji uspeh z uvrstitvijo v finale in 5. mestom. Natsumijeva zmagovalka, torej 7. mesto za Madoko Natsumi. Čujkova na 2. mestu, tudi to je njen največji uspeh. Genuinova pa potem na 3. mestu oziroma na 9. Jetnesova je na 3. mesto zdaj popravek, pa Genuinova, Falova in kot zadnja prihaja potem Brunlijeva, ki bo osvojila zadnje mesto v malem finalu. Tule prihaja.
Kaja, mlada norveška tekačica. Kar 10 tekačic so imeli Norvežani med 30-terico najboljših, pri fantih kar 12. Tako kot ponavadi na teh tekmah, tudi tokrat domača reprezentanca, predvsem takrat, ko so tekme na Norveškem, ima največje število tekmovalk in tekmovalcev med najboljšimi. Tule še enkrat nekaj utrinkov in posnetkov nastopa v malem B-finalu. No, seveda pa že z nestrpnostjo pričakujemo tudi nastopa najboljših. Tule Čujkova, ki se je skoraj da zapletla, Nacumijeva je izkoristila tale zaplet, krenila povsem levo in potem zmogla do konca s tem soročnim porivanjem in pa zmago v malem finalu.